ne rabiš trenirati. Res ne rabiš. Ne rabiš, res ne. Ni mi do donacij, tako da ne rabite. Evo, to imaš Discord? A mene dela? A ja. A mene dela slučajem? Mogo bi. Po mojem bi mogel delati. Mogel bi delati, no. Je bela cista, ko je to? Čak bom preveril. Kaj, mene dela? Ni opcije PaySafe. Kurac, kak? Čak, sam malo. Da mesto vidim, kaj je narobe. Snim? Čak. Čak bi mesto pogledal, kaj se dogaja. Kaj je narobe. Ajde. Ni opcije. Kak ni opcije, če sem pa zrihtal tak? Zanimivo. Kak ni? Pismo. Samo malo. Samo malo da preverim. Kaj je? Moglo bi biti, kaj piše. Moglo bi, no. Jaz ne vem. Čakaj, se bom kuj pregledal, kaj se dogaja. Moglo bi. Ker je tak narejen. Samo. Daj, grem pogledat. Grem pogledat vsak slučaj, da vidim, kaj je narobe. Stroj za donacije. Okej. Bom preveril. Kak ni? Daj, spremi. Da vidimo. Nima sploh je, ali ni. Po mojem te mora vprašati, kaj je. Sem da vidim. Kaj bi prek česa brat? Ker imaš PayPal pa PaySafe, po mojem. Mogel bi, no. Ne vem. Sem to rihtal sem jaz kaj zafrknil? Možno. Moram pogledat. Nisem ziher. Bom pogledal. Bom pa preveril, no. Tako da jaz vidim, kaj je narobe. Kaj me fukajo. Kaj me zdaj to? Ja, nekaj narobe. Stojit na donaciji. Naštevite za petice, to ne rabim. Naštevitve, da vidimo, kaj me zdaj fuka, no. Ja, pa imam. Čakaj. Pa imam. Jaz imam. Ne vem, kako. Kje? Sredstva. Ja, imam. Imam. Vklopljen. Ja, jaz imam. Andraž, jaz imam PaySafe. Je opcija. Je narejen. Mogo bi. Ker imam narejen.
Mora ti ponuditi. Tiho razkrival ne bom, da ne bo kdo kaj vedel povedati. Imam, mogo. Ne, res, mogo bi, ker imam narejen. Imam. To ne vem, kaj je bilo, ampak ko je bilo. Bom pregledal, kaj je napis. Imam, Andraž. Treba na živijo. Tako da ja, imam opcijo. Imam. Imam, Andraž, imam. Ker jo imam aktivirano. Mogo bi. Klicej Branko. Ne, Tocka. Klicej Branko. Veš, Andraž, imam. Tudi pa sefi bi mogel čistiti. Tako. Imam opcijo. Je, ker sem že šel preveriti. Imam. Tako da ja. Tako, ja. Se Klemen, ti že nekaj imaš. Primož, vas bo tako požaro. Tako da ja. Že to moram pa še enkrat dobiti, če bo imel cajt, da bi šli, da samo, če bi gledali, da je komanda, ja, bomo jih jaz rihtam. Pomagam urediti. Bomo še naprej počinajo, nekdo sploh še živ. Sploh še te doživ bil te bajt. Ja, no še kar fame. Ja, tudi neko špilati celo. Sem malo izbadil. Tako da ja, čo, daj hotel priti. Se pravim, zdaj tako bom rekel, fantje in dekleta, za vse, ki prijete na nov noter, direkt si pete pravila prebrati, niso zahtevna. Kolikor se ugotovi, da delate pizdarjo, bomo ukrepali. Pač ne si prvošati pizdariti, tako da ja. Deda mrak, ja. Senior, Madonna. Prva točka. Komande, ja. Zdaj se pa že kar 8. Lepa. Še 5 jih manjka. Veš kaj za ono? Vas ne bom tako rad sprejemal, no, tako da. YouTube, tako, Nightbota. Pa še malo dela, nekaj malo dela. Tako da, ja. Kaj sem še mislil povedati? YouTube. Ja, cari.
tako da je treba živeti že šo. No. Da, še ne povem. Banda. Min. Nekateri kar spejo. Ja. Ja, aha, Simon. Sem mi zdel. Ja, Simon Goras. Ajde, bom to naredil. Je rekel, da ne naredim. Prošlo. Friend request mi poslal en celo zove. Zanimiv. Aha. No. Kdo si pa, kva si pa, kako si. Aha. Znaš pa nekaj. Ti še nisi šloh, fante. Prišel je en in edini. Pa kje si prijatelj, pa kva je zdaj? Ja, glej ga. Pa kje si ti? Kje sem zgubil? Kje si, Domzi, moj prijatelj? Kaj je zdaj, boš kaj streamal? Ne, čau. Nimaš cajta. Kje si, Domzi? Pajdaj. Kje si, Domzi, stara sabla? Kje si, Domzi, stara sabla? Dominika, ne? Če že koga zanima, kak mu je ime. Domzi, stara sabla. Ma zajebavam. Men, kak si, Domzi? Naš Domzi. Tako da, Ditmo je rekel, da sem. Domzi. Lepa. Kaj zdaj? Stara sabla, kaj zdaj? Kje si pa Pero zgubil? Pero, ki v Pera taki videl. Pero, naš Pero, naša legenda. Jojo. A je kdo gledal včeraj stream od Germe? Če ne kdo slučajno gledal včeraj. Kad je, da nič ni bilo jasen, kva se dogaja. Kar da je, da ne bilo nič jasno, kaj se mu dogaja. Včeraj Germe je bilo res nič jasen. A ne? Germe res ni bilo čisto nič jasen. Ništa mu ni bilo jasno. Kaj se mu je zgodilo, nič ne vedel. Supporten sie. Germe včeraj ni bilo nič jasen. Anka popolnoma nič. Ko pa vidim je stlele. 12 urka. 12-ka. Dajmo. Koliko vas je? Gremo rajdat. Dajmo. Kopirajmo. Naredimo en rajd. Pa pejte, ko vam dam link, vam ukažem, da greste rajdat.
Samo. Jaz tako bom naredil. Takole. Pejte mu red napisati, fantje. In dekleta. Red mu